Dopoldne smo preverili stanje Krke na najbolj poplavno ogroženih območjih v šentjernejski občini, kjer je voda ves dan naraščala nekaj centimetrov na uro. Največja bojazen Krke je jutri, pojutrišnjem lahko še, ker še vedno narašča. Ne. Na Gomili je povečen, se povečuje pretok, tam kjer se mer, tako da bomo videli, kaj bo. Pripadniki civilne zaščite so v pripravljenosti. Pesek pa vreče imamo pripravljene, tako da smo v pripravljenosti. Če bo kaj večjega, bomo pa začeli s polnjenjem vreč, pa dostavljanje na dvorišča, kjer je pač to ogroženo. Nekateri vaščani so prišli po vreče, drugi čakajo, tretji pa so po hudih poplavah v lanskem septembru in leta 2010 ukrepali, da bi rešili svoje premoženje. Tudi Ana Barič iz Mršeče vasi, katere hiša in gospodarska poslopja so jo v preteklosti zaradi narasle Krke že večkrat slabo odnesli. Škoda je bila velika. In smo šli spomlad in smo gospodarsko poslopje Kozovc, pa še kar imamo zraven, vse za 60 cm dvigli. Tako da zdaj, kadar bo, če bo zdaj večja voda, da bo narasla, imamo kam odmikati vrednostne stvari. Imeli so ogromno dela, za vse skupaj so odšteli 6 tisoč evrov, 3 tisočake pa je stalo beljenje sten v hiši. Je v lanskem letu hiša ratala taka čist plesnova, tako da smo dobili posojilo, da smo hišo tudi obnovili. Sicer pa so v občini od lanske povodnje odpravili nekaj težav. V Čadražih, pri družini Petrlin, so naredili zid zaščitni, potem zid se je postavil v Tolstem vrhu na plazu. Očistili so tudi nekaj potokov. Sicer pa je bilo danes na relaciji za Meško Kostanjevica na Krki cestišče že poplavljeno, torej zaprto za promet. O prihodu v Kostanjevico stanje reke še ni bilo skrb zbujajoče. Kljub temu ob stalnem močnejšem deževju številni občani trepetajo pred tem, kaj jim bosta prinesla noč in jutrišnji dan.